Stvar številka, pozabil sem kolik, bor, čeh. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj. Akademski slikar, kolesar, messenger, sicer pa izdelovalec koles, izdelovalec opreme za preživetje v naravi, izdelovalec kavomatov, ajde, kavne opreme, izdelovalec pohištva, predvsem pa, ne po novem, ampak že odnekdaj, restaurator avtomobilov, bor, čeh. Živjo. Bor, panda. Zaradi pande si danes tukaj, sredi gozda. Kako če začeti? Predlagam, da greva kar zraven. A prav? Tako. Okay. Okay. Se pravi, štartali smo s te osnove, krasne iz leta 97, ki mi jo je oče od Polone, od dobre prijateljice, s tresočo roko prodal, ker je bilo meni, da ali gre on od bajta, ali gre ena od pant. Ha, večjih ima, od zbirateljev pant. Večjih ima. Z gospodom sva se dobili na tehničnem, nič se nisva pogajala, razen to, kdaj mi bo dal dokumente v roko in smo pridobili to krasno osnovo, letnik 97. Prevoženih ima 140 tisoč kilometrov. Nekaj časa je bila na njivi in potem smo jo iz robidišča spravili v Ljubljano, kjer se je tudi začela to dodajanje delov in nadgrajevanje. Zdaj pa je, kva vse si že do zdaj spremenil? Za začetek je nekoliko dvignjena odstav. Wow! Novi amortizeri, novi ležaji. Koliko si dvignil? 4 centri. 4 centri? Če kdorkoli z tehničnih gleda, to ta avto ne bo nikoli več. Je 2 centri. Ni sploh dvignjeno. Ok, ni dvignjen sploh. Ni dvignjen, okay. To je tako teoretično govoriva. Teoretično bi lahko dvignil za 4 centi, teoretično bi si lahko naredil svoj prtljažnik tako popolnoma po meri, kot si ga predstavljam. Teoretično smo pol tudi pobarvali pač dvotonsko in zaščitili karoserijo, ne? Potem smo jo teoretično obuli v dosti višje kramparce, kot se temu po domače reče. Prav tako se je nekoliko dvignil zadnji del. Dodana je bila karavan različica, ki poveča prostornino avta za celih 20 kvadratnih centimetrov, si mislim, in nič drugega. Se pravi, tole, ta... Se pravi, ta zadek, tako kot smo rekli, poleg prostornine, mu doda tudi to izjemno seksi odpiranje, tako imenovane suicide doors. Ne, to sem si zdaj izmislil, ki zveni ekstremno cool. Kot vidimo, je pol tukaj, se začnejo tudi vse možne predelave od znotraj. Za vse razne fedre in tiste, ki govorite neumnosti, to ni plastika, ampak je prava pohodna pločevina. E ti je feder komentiral slučajno? Sprve. Sprve. Vsako stvar na tej pandi. Mislim, to moraš vedeti, da pač enkrat, ko se začneš ukvarjati s takimi specifičnimi avti, se te primejo razni nadimki. Fiat Panča, kaj že bilo zadnjič. Ne vem, pač en kup teh nadimkov, 90% njih pride od fedra, kot smo to navajeni. Ta pohoden aluminij pač omogoča to, da stvar samo vržeš noter. In te boli, Johnson. Smo pač, sem dodal noter še to priročno orodje za trele, ki ga tudi sami naredimo, ne? To je kolesarsko, se pravi, orodje za pedenat kolesarske trele. Tako, to se lahko tudi obrnete name, če ga rabite. In v isti barvi, ja? V isti barvi in Rosfrajda pašek aluminijo. Potem je nujna oprema vsakega pravega avta šotorsko krila. Pač, če imaš Fiat, ga je ogromno časa pod mašino, ne? Zareč, a, ker ležiš pod. Ležiš, tako. Temu, za vse tiste, ki ne veste, se reče starter pack, če imaš prijatelja, ki ima Alfo. Ker stvar, ki je še hujša kot Fiat, je pač Alfa. Kjera huda skjera? To je od istega avtorja, kot je orodje Matica. Ponovno v isti barvi kot avto, ne? Ker neke stilske točke moraš vseeno dobiti. Klasične rally zavesce, ki žal zaradi teoretično nekoliko prevelikih gum ne grejo še gor. V glavnem, na prvi pogled nevidne stvari, ki so bile dodane, je ta krasna izolacija za električno napeljavo, seveda z nujno pohodno pločevino. Tole je wow, kaj pa vi mislite? A? Napišite spodaj. Vaše mnenje šteje. Nujna oprema, da veš, koliko si nagnjen. Ne? A vidiš, ta krasen, se pravi, povezava, ne? Ki zgine. Kabel se magično zgine, pojavi tukaj. Ne? In potem s pritiskom na gumb. Ja. A? Veš, kaj bi ti mogel. To zdaj sklop, da ne bova mogla plačati. Tako, prosti enki. Ta kengurujska armaturna, kot sem jo že večkrat poimenoval, nudi ogromno enih detajlov. Ne? En izmed teh so zvočniki, ki so pač narejeni tako, da se vse stvari od spodaj pod njih skrijejo. Druga stvar, ki je bila meni vedno najbolj všeč, je tale prekrasen pepelnik, ki je načeloma, če ni tako oblazinjena, kot je ta, premičen. Da tako, da ti šinjorinci porineš sem, no, in rečeš, otresaj. Potresaj. Tako kot je Zekir pododoval nekaj od Fedra, sem jaz pododoval nekaj od Zekirja in to je tale krasna osmica. Od Fedra sem pa pododoval počen špego tam od zunaj, ampak o tem kdaj drugič. Krasna stvar in izjemno najbolj pomembna stvar, ki loči ta avto od vseh ostalih, je pa tale ročaj za dežnik, kot se mu pravi, ki je pa magična razlika med tem, da ostaneš v blatu, cak potegneš ven in se spelješ ven.
4x4, ukrog 4x4. A tu nima stalno 4x4? Stalno se vrtijo kardani, ampak ne poganjajo. In ko ti to vklopiš, se vklopi 4x4. Še en fun fact in geek talk je pa bil to, da je panda en izmed redkih 4x4, ki to lahko kar med vožnjo narediš. A drat se moraš ustaviti? Drat se moraš čisto staviti. Na ladi ni več, probaš to narediti, ni pametno. A, Rusco ni to dobro naredil? Ne. Je pa še ena krasna stvar pri pandah, ki jo moramo nujno poudariti, tale špegoček. Najprej je narejen za ljudi, ki imajo isti problem kot jaz, da ne ločijo leve in desne. Ena še bolj pomembna stvar je pa tale nosilček, ki preprečuje, da ti to opleta vse povsod, kar je v bistvu dosti fiksiran na šipo. Če bi vse ostalo delalo tako dobro kot te stvari, ker vedeti pa moraš tudi to, da je to v bistvu majhen puh. Ti zdaj gledaš majhno puh G-klaso, ki ima krajše pol osovine in krajše in manjše vse, manjšo porabo, manjše stroške, ampak še vedno ima puhovo podvozje. Te, ki so naredili G-Wagon. Tako, je to isto podvozje, samo nekoliko manjše. To, dragi moji, je poceni, majhen G-klasa za reveže. Hočeš reči, da je ta tip avta moj nasleden avto? Tako. Ker jaz sem si želel, zmer sem si želel G-Wagona, ampak ker nisem nogometaš, jaz sem ga imel na posoji, pa ti tudi predlagam, lahko ti tudi zrihtam, da ga bo za nekaj časa dobil od enega izjemno dobrega prijatelja in sem po moji edini, ki je ratelo tudi ta avto zakopati dejansko, tako da je mogel priti traktor. Samo, če to gledaš, oprosti, tega ti ne vem, če sem ti to kdaj povedal. Tole je pa čist genialna stvar, ki prvič, ko sem prišel do Perota, sem imel tako kot vsak pravi aspirantni off-roader gor na prtljažniku, nekaj te jerrycane in te stvari. In mi je lepo razložil tako čist po očetovsko, da stari, to je zračni upor več porabe. In kar gledate tukaj, dragi moji, je skoraj 20-litrski tank, ki ga lahko uporabiš, da ga daš pod gumo in se zvlečeš ven. Vidim, da halba je pa slabšo hranjena, to je klasika, da je tako. Mislim, to je problem rdečih pigmentov, ne? To spet taka slikarska, ko bi se rekel temu debatica. Rdeči pigmenti so nestabilni, zato vidimo vse kliote pa vse rdeče avte, ki imajo to tipično apšleseno patino, ki ti gre zelo na živce po nekaj časa. E, a ste vi to vedeli? Če ste vedeli, napišite spodaj, jaz nisem vedel, a ni noro, ker stvar izobražuje. Kva? Zakaj je pa rezervno kolo noter? Zato, ker tale krasen monstrum od motorja omogoča, da imaš zraven še lahko rezervno gumo, dvigalko in vse reči pri roki. Ok, kakšen motor je to? To je 1,1 literski monstrum, kot sem rekel, od Fiata, tako imenovani Fire, z vsemi nujnimi dodatki, ki Fire, se pritičejo. Fire, to zato, ker hitro zagori? Tako, ker je skozi malo ognjen. Lej, zdaj Fiat pa to, ne? Sploh staro. Feller im allen teilen. A, ok, to me zdaj, se tako. Pravi, napaka v vsakem delu. Bi rekel zase, da si mazohist. Sadomazohist. Sadomazohist, pustimo to. Kako hendlaš pol to, da se skozi nekaj kvari, če te prav razumem? Ko se ti pol na koncu roke tresejo, pa zleti in stableti, ali ne vem, kako bi rekel temu. Jaz mislim, da je treba še malo. Rekel si, da je to pocen G-Wagon. Tako. Koliko quanto costa? Quanto costa. V bistvu te stvari niso neskončno drage. Ne? Cela ta mala stvarca je v bistvu, ni nobena skrivnost, pa tudi ni mi narodno, je prišla 2800 evrov do zdaj. Ne? 2800 evrov? Ja, samo tukaj pa moraš vedeti, da vse naredimo sami. Ne? Okay. Kar pomeni, da imaš ogromno prijateljev, ki jih kličeš konstantno, ki te imajo po eni točki shranjeno, ne dviguj, in jih pač prosi za usluge, oziroma pač moraš poznati ljudi, ki to delajo. Ne? Ok, 5 jur za nekoga, ki ne. Ja, a mi jih daš? Dejva še, čaki, bo povezala še z enim vprašanjem. Nekdo, Alja, pač ki je kriva za Defenderje, mi je rekla, da bo šel s temle na en rally. Tako, ja, mislim, menimo se za it v Maroko, ki je v bistvu tak Dakar stage tip rallya. Se pravi, kaj to pomeni? To tako pač organizirano je, da imaš ti stage, po katerih moraš iti. In ti pač stage moraš narediti v nekem določenem času, če tekmuješ, ali pa pač samo prid. Če si bolj tako kot mi. A pa to bo samo za pande ali... Samo za pande. Samo za pande. To so že bili, jaz še nisem bil, Pero je bil, ta mehanik, ki ga danes že cel cajt omenjava. Se pa nekaj obeta, da bo 5 avtov letos naših. No, to me je zanimalo. Se pravi, hipotetično. Hipotetično. Se pravi, če bi jaz nabral, recimo, če bi vi pomagali spodaj, nekje
nekje. En tak mali šparovček. Nek šparovc, v bistvu imate join button, pridruži se, s tem recimo mi lahko pomagate, da bi jaz nekako probal si zorganizirati en tak avto. Ja, sigurno bo tudi zraven. Tak sovoznik v Zicfrej, ne? Da bi bil sovoznik. Ja? Fak, a veš, da me toliko to ne zanima. Jaz bi rad vozil. So ti poskušal prodati idejo. Ja, jaz bi rad vozil. Se bo zraven sedel, vse čist isto je. O, mislim, mogoče, če bi se zmenil, da bi bilo tudi jaz vozil. Ja. Sem ne samo na ta asfalt, ne, okej. Okay. Koliko je že ura, ki... Fak, da ši. Se bo še menila, ima še kje za bojati. Ki, kva delaš zdaj, kva lahko, kva pumpaš, kva brat? Izpostavil. Ma nič, v bistvu zdaj, se vidiš, ne vem, do naslednje stvari se bomo nekaj novega spomnili, zdaj šepam zaenkrat, izdelujemo tule, popravljamo avte, se kvarjamo s izdelavo tisočenih stvari, se niti sam več ne vem, kaj delam. Link, linki? Dosti krat pa rad delam slab v tisto, rad okay. podarim. Pošteno, linki na vse to, kar Bor govori, so v opisu tega videa. Eden izmed 14 Instagram profilov. Tako, klikajte, lajkajte, kupte kaj, pa tudi ta video, šerite, lajkajte, subscribeite. Veš, kaj bi še rabil? Nekoga, ki nam bo zrihtal prenos podatkov, da bi kar sprot objavljal vse. Če ste vi ponudnik prenosa podatkov, kako se temu reči? Še se spomnil, da je s te dva dost bliz. A? Vidiš, te dva gor na boku. Oranžno, a bi lahko oranžno eno tako pando na štriha? Se mi zdi, kakšna solzica barve bi še stala gori, ne? Bodi dovolj, se vidimo. V naslednji stvari.